Pozdravljeni, ljubitelji impro, v posebni rubriki Ogrevamo se z Impro Ligo. Danes bomo spoznali ogrevalno disciplino Stop. No, začnimo s spoznavanjem. Prizor začneta po en improvizator iz vsake ekipe. Ostali improvizatorji vstopajo v prizor tako, da zakličejo Stop in zamenjajo in vstopijo v pozo enega izmed improvizatorjev. Občinstvo določenih, prostor, dogodek ali medosebni odnos, ki bo navdihnil improvizatorja. No, kdo v publiki je dovolj pogumen? Pizzerija. Haha, hvala Andrej. No, zdaj pa še praktični poizkus. Smo pripravljeni? Mario, gosti se pritožujejo, da pice niso dovolj pečene. Luigi, seveda niso dovolj pečene, če so nam zarubili peč. Aj, mama mia! Stop! Oblečte se, oblečte se! To je samo normalno. Poglejte me. Odlično ste prikazali disciplino Stop. Za vse, ki bi pa radi še več izvedeli v Impro Ligi, pa nas najdete na Facebooku ali pa na spletni strani www.impro-liga.si. Hvala in do naslednjič.